V trgovini Ilan Bienti v Murski Soboti so pred dnevi predstavili prav poseben žar, imenovan smoker, dimni žar, ki je namenjen različnim vrstam pečenja. Ja, to so eni novi žari, sicer poznani že tudi v Sloveniji, vendar zelo majhne mere. Imenuje se smoker oziroma dimni žar, ki je pa namenjen različnim vrstam pečenja. Trenutno pečemo na čisto klasičen način, se pravi v komori, katera se zapre. Drugačen način je pa priprave, ki ga pa poznajo predvsem v Ameriki, to je pa pečenje z dimljenjem, kjer se v tem majhnem prostoru zakure ali z ogljem ali z lesom. Ponavadi jaz najrajši dajem bukova drva in pa potem za aromo še naprimer kaki aromatični les. Na tej strani kurimo, na tej strani pa meso dejansko dimimo. Dimimo nekje na med 125 in pa 130 stopinjami, imamo stalno kontrolo in nekje rečemo po 4 urah kakšne tanjše rebrce ali pa kakšne večji kos govedne, pa tam enih 8-9 ur in dobimo čisto eno novi okus mesa, ki ima eno zelo aromatično, mehko sestavo, se kar v ustih topi. Vsekakor je pa žar tudi primeren za čisto klasično pečenje, kot peče naš prijatelj iz Leskovca, čiste prave leskovške čevape, drugače jih tudi dobite v gostišču Oaza. Povejte nam še to mogoče, kakšne so pa predvsem tiste prednosti napram drugim žarom, mogoče tega žara? Prvič, žar je zelo kompleksno narejen, z zelo debelo pločevino, katera ne pregori. Je namenjen različnim vrstam pečenja, tako da je večnamenski. Lahko ga tudi odpeljete, prestavite na drugo mesto. Predvsem pa, kar je tudi zelo pomembno, imate stalno možnost kontroliranja temperature ali z odpiranjem teh vratic, kjer dovajamo zrak, ali pa z zapiranjem tega dimnika, s katerim ohranjamo stalno temperaturo, kar pomeni, da ostaja meso noter sočno. Vlaga, ki se nabira noter, ohranja, da se ne izsuši, hkrati pa imamo vedno stalno temperaturo, da ni možno, da se zadeva pregreje oziroma, da bi jo lahko pod mač vedel zasmodle. Komu ga priporočate? Vidimo, da se ga lahko tudi premika. Jaz bom rekel, vsak, kdor ima voljo za žar, kdor ima rad take stvari, je to prava idealna zadeva za take lepo vreme in pa za teraso, za zunaj, za prijatelje, tako da priporočam ga ravno vsem. Da lahko v tovrstnem žaru pripravimo različne specialitete, nam je potrdil tudi mojster žara. Da se napraviti sve na tistom žaru, najboljše je delati ćevape, znači ribu, sve vrste mesa, s obzirom na to da je gospod pre toga sve rekao o drugom sistemu tog žara, ne, ali varijanta piknika tak sa ugljem ili sa živim žarom je tude moguća i super varijanta, ne. Tako da, šta da kažem, kao leskovački žar se tude koristi leko, pa se napravi sve. S obzirom na to kako sam pravo da tude riba se leko zrikta, ka fajn podimi, pa tistom žmaju ukusu da. Tako da, tisti žar je dobra varijanta za svaku vrstu mesa, za svaku vrstu obdelave mesa, ne. Dimni žar je sicer že nekaj časa prisoten na slovenskem tržišću.